Evo, tle le statistika tega le ogleda. In kaj smo ugotovili? Čas gledanja 76.500 minut. Ogled je 41.000. Poprečno gledanje minuto 50. Število deljen z drugimi 246. Najbolj priljubljena območja. Slovenija, Nemčija, Hrvaška, Avstrija, Združene države Amerike. No, a ste videli, fanti moji, mednarodni škandal ste naredili, RTV-evska banda. RTV-evska banda, lej. Kučanova televizija, tlele imate članek. Umrl je nekdani slovenski politik, pisatelj, novinar Franče Tinski je med drugim tudi glavni urednik glasila Komunist in eden vodilnih članov Centralnega komiteja Zveze komunistov Slovenije. V redu? Naslednja stran. Kdo si upa? Mojca Pašek Šetinc. Zdi se mi zelo pameten in sem si rekla, super, končno moški, ki je pametnejši od mene. Ja. Mile Šetinc, ne, ki je bil proti, da gremo ven iz Jugoslavije. O, Erika Žnidaršič, bilo je huje, kot je bilo videti na ekranu. To so popolne laži, ne. Ta kura zmešana sploh ni videla, da me je po zatilju udaril. Pa sploh nisem napadel te novinarke, ki prebutasta, pa preveč ima make-upa gor, ampak sem napadel Dragonjo, metoda. Je jasno. Ti je šlo v zapor, Erika. Smotka, blesava. Te mest kole po lopatci udaril, ega, pa po možganih, boš ti videla. Si sprodala za majhne pare, da lažeš celi Sloveniji. Sram da te ni, ega. Državljanstvo boš izgubila.